Pri spomeniku in grobnici padlih borcev NOB in aktivistov Osvobodilne fronte je imel memorialno besedo predsednik državnega zbora Milan Brglez, ki je med drugim izpostavil: Slovenija je bila okupirana, razkosana in namenjena zgodovinski pozabi. A zaradi pogumnih fantov in deklet, ki se s to usodo, ki so nam je namenile trde zgodovinske razmere, niso želeli sprijazniti, se je Slovenija uprla tujim zavojevalcem, uprla se je tistim, ki so je namenili izbrisanje in dokončno uničenje. Brgle se zaključil z besedami, da latinski rek pravi, da lahko do zvezd prideš le prek trnja. Zato je naša naloga, našo zvezdo, državo Slovenijo, narediti svetlo in edinstveno, da bo ponos vseh nas živih, pa tudi včasem tistim, ki so po njej hrepeneli, a je žal niso učakali. Slava in čast vsem padlim za domovino. Slovesnosti se je udeležil tudi Lado Kocjan, ki se je pred več kot 70 leti aktivno boril tudi v Žužemberku. Jaz imam 92 let, takrat sem imel pa 17, ko sem bil tudi ranjen v Gubčevi brigadi, ko smo napadali. Naš bataljon je napadal grad in smo ga zavzeli. Da je spomenik pomemben, je že dejstvo, da je to največja kostnica, seveda vsem padlim, tako partizanom in aktivistom, seveda na Slovenskem in prav v Suhi krajini, zato prav gotovo je čas, da se seveda saj ob tem času spomnimo. Ob koncu žalne slovesnosti so ob spomeniku in grobnici padlim številne delegacije položile vence.